Družina. Beseda je domačega izvora. Tako kot hrvaška, srbska, bosanska, črnogorska družina, ki pomeni vsi ljudje, ki živijo v isti hiši, to je poleg staršev in otrok nekdaj še stari starši, neporočeni strici, tete, služabniki in podobno. In tako kot ruska družina, ki pomeni spremstvo, četa, skupina ljudi, in češka družina, ki pomeni spremstvo in skupina ljudi, se je razvila iz 1200 let stare splošnoslovanske družina, ki je izpeljana iz samostalnika druga v pomenu tovariš, sodelavec, sostanovalec. Njen prvotni pomen je torej skupina tovarišev, skupina sodelavcev, skupina sostanovalcev. Hiša. Beseda je tujega izvora. Tako kot narečno hrvaška hiša in češka hiše, ki pomenita približno isto kot naša, se je razvila iz 1200 let stare splošnoslovanske husja, ta je pa prevzeta iz germanske hus, iz katere so se razvile nemška haus, švedska in staroangleška hus, iz te pa angleška haus, ki vse pomenijo isto kot naša. Germanska beseda je izpeljana iz 5000 let starega pravindoevropskega korena skevh, ki pomeni oviti, pokriti. Balet. Beseda je tujega izvora. V 19. stoletju je prevzeta iz italijanske balletto, ki prvotno pomeni kratek ples in je izvorno manjšalnica samostalnika ballo v pomenu ples. Baletka. Beseda je domačega izvora. Konec 19. stoletja je izpeljana iz prevzetega samostalnika balet. Oddeklamiral sem vam 4 slovarske sestavke od 2551, kolikor jih ta čas obsega šolski etimološki slovar slovenskega jezika. Gre za rastoči slovar, ki v obliki letnih prirastkov izhaja na portalu Franček v HTML, enkrat letno pa še kot e-knjiga v PDF-u. Njegov geslovnik je enak geslovniku splošnega šolskega slovarja, o katerem bo spregovorila kolegica Špela Petric Žižič že čez 1 minuto, takoj ko odgovorim na vprašanje, zakaj potrebujemo tako preprost slovar o tako zapletenih rečeh. Potrebujemo ga zato, da tudi mladostniki s še nezadostnim jezikoslovnim in zgodovinskim znanjem lahko razumejo, od kod izvirajo naše besede in kaj so prvotno pomenile. V zadnjih letih se je izkazalo, da slovar ne pride prav samo mladostnikom, temveč tudi vsem drugim, ki so mladi po znanju, za katere je sicer poljudno napisani slovenski etimološki slovar vendarle prezahteven. Zato se je vredno truditi in letne prirastke za šolskega pisati tudi v bodoče. Hvala.